Od vodene ribniške knjižnice in nekdaj celotne Miklove hiše se poslavlja Vesna Horžen. Enote Miklove hiše so se razdelile, večina jih sedaj spada v rokodelski center, ki ga vodi Polona Rigler Grm. Vodene knjižnice Miklova hiša pa bo prevzel Marko Zupanc. V Kočevju bo direktorja Ivana Kordiša zamenjala Vesna Jerbič Perko, ponovan redateljski mandat v osnovni šoli Stara Cerkev pa je obdržala Sonja Weber. Tudi na področju športa se obeta kar nekaj sprememb. Tomaž Tomšič ni več trener rokometnega društva Ribnica Riko Hiše. Vodenje prevzema Mustafa Torlo. Odhodu s položaja predsednika društva po 8 letih razmišlja tudi Marko Oberstar.